Lepo pozdravljeni, gospod župan Franci Rukavec. Občina Litija je pred kratkim praznovala svoj občinski praznik. Seveda pomembna stvar za vsako občino. Praznik je le praznik in prav je, da se ga obeleži na svoj način. Tudi v Litiji smo imeli kar precej dogodkov. Ampak morda, kakšno je bilo to leto od prejšnjega praznika do sedanjega, če ga takole na hitro pogledate in ocenite? Ja, lepo pozdravljeni, kot vi, kot spoštovane gledalke in gledalci. Zagotovo je bilo to leto pestro, leto težkih odločitev, vendar kljub vsemu leto pomembnih pridobitev, zaključkov. Mogoče bi rekel, da se je v tem letu skoncentriralo največ zaključnih projektov, ki smo jih zastavili že pred 4 ali pa 5 leti. Tako je bilo v tem letu zaključen dejansko celoti projekt čistilne naprave s kanalizacijo, potem regijski projekt odvajanja ravnanja za odpadki CEROS 2, ki je tudi zelo pomemben projekt, pa državni projekt izvennivojsko križanje na Zgornjem Logu. Vsi trije projekti so povezani z evropskimi sredstvi. Zaključevala se je tudi druga faza izgradnje, se pravi bolj zunanje okolice, igrišča šole, nekaj je še za postoriti. In pa v tem letu se je intenzivno, polnil SVC za vsebino. Bi rekel, da se je v tem letu napolnila približno 60% vsebine, 20 je bilo že pred enim letom. Približno tam slabih 20%, pa nam preostane še do konca letošnjega leta, saj tako kot okviri kažejo. In seveda vrsto drugih manjših projektov, ki so pa povezani z izjemnim angažiranjem občank in občanom, ne si bo preko društev, krajevnih skupnosti, mestne skupnosti, javnih zavodov ali pa drugih oblik organiziranja, ker se je pokazala res ta, velika širina, kjer se, posamezen občan oziroma občanka najdeta pri svojih, zmožnostih, ki jih lahko ponuta pri, kreiranju ali pa nekem, ali je to prostočasna dejavnost, ali je to določena kulturna, športna in ostala socialna zvrst, ki je na koncu rezultira v, zelo pomembnih aktivnostih, tako v programskem, kot tudi ali investicijskem delu. Ne. Mimo grede v tem letu recimo je bilo nabavljenih več kot 16 defibrilatorjev. Prej smo jih imeli recimo, nekih je bilo še v prvi polovici lanskega leta, prej jih je bilo pa recimo eden, dva v celi občini. Ne. Se pravi, to je sam en segment, kjer kaže na to, koliko, enega angažiranja je bilo občanov, recimo samo pri tej zvrsti, dejavnosti, kako popoln območje občine z prepotrebnim sredstvom, kot so, se pravi, defibrilator. No, seveda je pa to leto minilo tudi nekako v iskanju rešitev za konsolidacijo občinskih financ, ne? Izjemno zahtevna in naporna naloga. Zdaj, gospod župan, kakšno je v tem trenutku stanje, kaj ste pravzaprav uspeli postoriti? Zagotovo nas tukaj delo še čaka, ni zaključeno. Zdaj, načrt, kakršen je bil izdelan že v koncu lanskega leta, v začetku letošnjega leta, predvideva, da se pravi s temi lastnimi zmožnostmi, lahko poplačamo vse te obveznosti tja do sredine leta 2018. Do takrat zagotovo kakšnih večjih novih investicij, razen urgentnih zadev in tisto, kar bomo pripravljali za potem obdobju, tudi povezavi z določenimi evropskimi razpisi, bo potrebno, biti restriktiven, zato da se pravi, če temu rečemo, spravimo, odprte obveznosti
da jih poplačamo in da spet pride občina v, breku, v normalno formo za breku, izvajanje nalog, se pravi predvsem investicijskih nalog, potreb, ki jih je zelo veliko. Iskali in iščemo tudi druge možne oblike, oblike preko javno-zasebnega partnerstva in tako naprej, ampak vse to, ko bo seveda na posameznem breku primerku toliko breku že stvar breku zrela, pa bomo seveda šli potem naprej v breku ustrezni proceduri. Zagotovo je zelo pomembno tudi priprava dolgoročnega razvojnega programa in v povezavi s tem tudi spremembe občinskega prostorskega načrta. Vse to je v teku in mi pričakujemo, da se pravi prvi dolgoročni razvojni program je v bleku prioriteti, da ga sprejmemo še v tem letu, je za ključni fazi izdelave osnutka v tem trenutku. Prostorski načrt pa seveda ni samo v naši pristojnosti, je pa seveda pristojnosti tudi določenih soglasodajalcev, ministrstv in drugih inštitucij v državi. Tam pa računamo, da bi s temi nujnimi popravki lahko prišli do sred prihodnega leta. Upravljena je bila tudi revizija poslovanja občine Litija, torej računsko sodišče je to nalogo izvedlo. Prvotno je sicer ugotovila nekaj manjših nepravilnosti, vendar pa kasneje v samem postopku odzivnega poročila je, ni izdala negativnega mnenja več, kar pomeni, da so bile odstranjene vse tista namigovanja, insinuacije in ne vem kaj se je še pletlo ne, okrog teh treh velikih projektov. Ste zadovoljni, gospod Župan? Z odzivnim poročilom zagotovo, ker kaže na to, da je tudi računsko sodišče prepoznalo, da smo se pravi pristopili k postopku se pravi odprave, pomakljivosti, resno in da smo dejansko v večji meri te pomakljivosti odpravili že v času se pravi predložitve odzivnega poročila. Nekaj pa seveda predvsem načrt, kako preoblikovati družbo SVC, pa je tisto, kar smo tudi računskemu sodišču opredelili, da se pravi, kakšne so naše predvidevanja za bleko analizo, ki je bila pripravljena. Hkrati pa seveda tudi povedali, da so določene odločitve, ki niso samo v naši domeni. Vendar menim, da tudi določene aktivnosti, ki gredo sedaj naprej pri, se pravi v okviru družbe SVC, kaže na to, da mogoče bodo pa tudi lahko nastale bolj ugodne okoliščine, da breko se breko določenih ukrepov ne bo potrebno poslušovati, kot smo jih seveda še predvideva recimo v začetku leta. No, dejali ste, da se SVC polni z vsebinami, kar je seveda izjemnega pomena, je pa zagotovo ena od bolj razveseljivih novic, da je nekako vse pripravljeno ne, na začetek organiziranja priprave delovanja varstveno-delovnega centra v Litiji. To je bila želja, ne, dolgoletna želja tole v lokalnem okolju. Ja, dejansko moram reči, da 18 let so tekli te napori prizadevanja določenih litijank in litijanov, odkar je bil ustanovljen društvo Sožitje, da se pride do enote VDC-ja v Litiji. Od tam leta 98 dalje so se iskali potrebni prostori. Včasih je bilo nekaj več, včasih mogoče manj srečne roke v teh prizadevanjih, vendar leta 2006-2007 pa je nastala resna se pravi ideja, da se v okviru tega medgeneracijskega centra oziroma kakorkoli smo ga že na začetku imenovali SVC-ja, zagotovijo prostori za se pravi delovanje enote VDC-ja. Vemo, da je bila najprej mišljena takrat tudi že za sklepom vlade postavljena enota v Litiji v okviru Ince Mengeš. Vendar tam ni bilo potem interesa, zato se je tudi tekom same gradnje in sedaj, ko se je tudi zaključil objekt CVC, ni pridobil ustreznega breku
interesa preko tega zavoda. No, mi smo pa vedeli, da je kar nekaj Litijanov vključenih v Zagorske VDC. Iskali smo tukaj sorodne breko možnosti, kako jih breko vključiti, povezati. In zagotovo tudi breko sama zgodba SVC in tista zgodba pred dobrim letom pa pol, ki je bilo nekaj nejasnosti pri saj v nekaterih krogih, kaj bo za SVC-jem, je pripomogla k temu, da določenih odločitev ni bilo breko sprejetih. Tako da se je v začetku letošnjega leta začela resno pojavljati breko ta možnost in tudi pripravljenost VDC-ja iz Zagorja, da ustanovi enoto. Moram reči, da je tudi sam zavod zelo sistematično pristopil k aktivnostim, k celoviti preverbi, kakšen je res interes, tako na območju občine Litija, kot tudi občine Šmartno pri Litiji. In po pridobitvi tega interesa pa moram reči, da so se postopki zelo hitro stekli naprej. Svet zavoda je pred dobrimi 14 dnevi to odločitev soglasno sprejel, imel svojo sejo prav v prostorih SVC Litija, se pravi, tudi ta gesta je bila pomembna. In v prihodnjih dneh bodo seveda potekali te razgovori na direktoratu za socialne zadeve na ministrstvu, da se pridobi še ta zelena luč na ministrstvu in da bi s 1. januarjem pričeli z delovanjem enote. Moram reči, da je tukaj pripravljenost tudi sosednje občine Šmartno pri Litiji zelo velika. Namreč izkazalo se je lih po tej anketi, da je skoraj da polovico potreb prihaja tudi iz občine Šmartno pri Litiji. Tako da mislim, da en tak skupen nastop vseh dejavnikov, obeh občin, VDC iz Zagorje in jaz upam tudi zdaj na pripravljenost, da bo glede na breku vse breku zaveze, ki smo jih dali tudi občine za ustanovitev te enote, tudi ta pripravljenost na ministrstvu za delo breku pridobljena in da končno pridemo do te enote tudi v Litiji. No, vse kaže pa tudi, da bo stekla prodaja varovanih stanovanj, ne, to je bilo tudi nekaj časa, je viselo v zraku, bo ne bo, ampak zdaj ste bliže temu rezultatu. Ja, tukaj je pogodba že podpisana o prodaji, tako da neke nalog ima družba še za postoriti do samega kupca v tem mesecu dni, to gre predvsem za določene izbris določenih služnosti, ki jih je bilo potrebno še speljati, pa vemo, da so te postopki ne gredo tako hitro, kot si jih želeli. Potem pa mislim, da kakršni so načrti nepremičninskega sklada, da naj bi v obdobju 3 mesecev, se pravi tja do meseca septembra, opremo prostore še za, se pravi opremo, kuhinje, pa potem še vse ostalo, se pravi oprema, ki sodi v ta stanovanjski del. Tako da bi meseca septembra verjetno po vsej breku možnostih lahko pričel z vselitvijo prvih najemnikov v oskrbovana stanovanja. Je pa pred nami poletje, gospod župan, kako bo letos z dopustom, ste kaj že planirali, razmišljali? Letošnje poletje je tako kislo zaenkrat, nobenih pravih temperatur še nismo občutili, tako da je še težko karkoli načrtovati. Upajmo, da bo poletje imelo svojo moč in da bomo imeli in tudi sam kakšen dan možnosti, da gremo iz bregu tega vsakdanjika in si naberemo novih moči. Kjerkoli že boste, kakorkoli že boste, gospod župan, imejte se lepo. Mi dva se vidiva prihodnjič, do prihodnjič, takrat pa vse dobro in srečno. Hvala tudi vam in vse dobro.